Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Nadaljujemo z našo serijo krajših epizod, kjer odgovarjamo na vprašanje, kam zdaj s 100 tisočaki. Danes je z nami Tilen Šarlah, finančni analitik, ki ste ga imeli priložnost spoznati že v kar nekaj naših epizodah. Nazadnje sva posnela epizodo o zlatu, digitalnem zlatu in pa o črnem zlatu. Tilen je malce bolj avanturističen vlagatelj, bolj kot, bom rekla, Blaž Hribar, ki je bil gost prve naše krajše epizode, ker je v bistvu nekako Blaž se bolj osredotočal na bolj te konzervativne naložbe, kot so recimo obveznice, zakladne menice, rekel pa je zanimivo, ne v nepremičnine. No, pri Tilen je pa tudi kar zelo zanimiv sogovornik, če nekako na splošno velja v finančni neki teoriji, da je 3-letno obdobje, nekako srednjeročno obdobje, pa Tilen pravi, da je to za njega absolutno predolgo obdobje. Izpostavlja pa tudi kar nekaj zanimivih investicij, ki jih mogoče v prvi epizodi te krajše nismo slišali. Govori o ameriških tehnoloških delnicah, Tilen govori tudi o plemenitih kovinah, omenja kriptovalute, omenja tudi prehrano. Jaz mislim, da Tilen ni na dieti, ampak lovi podjetja z prehranske panoge, ki se mastijo z lepimi dobički. Hkrati pa še dodaja 2 naložbi, ki jih boste slišali v nadaljevanju, ne moramo pa vsega razkriti v tem uvodnem delu. Tako da prijetno poslušanje. Tilen Šarlah je danes z nami, finančni analitik, s katerim se bom pogovarjali o tem, kam danes z 100 tisočaki za obdobje 3 let. Tilen, a veš, da imajo ljudje kar precej denarja na banki pod polštrom? Skratka, kaj bi ti rekel, kam z denarjem? Naredila sem anketo, največ ljudi je glasovalo za obveznice in zakladne menice, kar 37%, za nepremičnine 29% in plemenite kovine 23%. Dajva najprej pokomentirati rezultate ankete, pa predlagaj še ti svoj portfelj, kako bi se stavil 100 tisočakov. Če sem prav razumel obveznice, da so na prvem mestu. Da, in zakladne menice. 37%. Mogoče tukaj ljudje mislijo na ljudske obveznice. Se pravi, če gledamo iz tistega, da smo res konzervativni, pa ko si prej omenila, da imamo res ogromne količine, da imajo, bom rekel, ogromne količine na depozitih, ne, se še vedno bolj nagibajo k varnim naložbam. Se pravi, to je čist, bom rekel, kontra mene. Jaz nikoli nisem. Tilen, za obdobje 3 let je to. Ja, se vem. Samo statistika na dolgi rok govori čist kontra zadeva. Se pravi, prvo je, da pač moraš biti res fully invested, pač v ekonomiji, ki živimo z inflacijo in z rastjo, ki jo imamo. Ne gre drugače, kot da pač vsak prihranek, vsako zadevo pač investiramo. Zdaj v karkoli, sam da pač ni na računu, ne. To je prvo pravilo in jaz, naprimer, če gledam pač iz sebe in tudi karkoli govorim, tukaj pri tebi je vedno tak, da pač gledam na svojem primeru, kaj je za mene delalo mogoče dobro, pa kaj tudi za naprej mislim, da bo delalo dobro, ne. Pač moraš biti investiran, ne. Zdaj, če tudi gledam, naprimer, ta statistiko, ne, se pravi, da se bolj nagibajo k temu, da pač se zadovoljijo z nekimi 2, 3, mogoče 4% donosi, ne, kar potem pomeni dejansko, da pač ne bojo prehitevali inflacije in bojo dejansko zaostajali za to rastjo. Na drugi strani sicer bojo malo offsetali ta dvig cene, ampak donosa ne bojo dosegali, ne. In zdaj, če pač pogledamo to na dolg rok, ne, pač obrestni račun, pač vidiš, da na dolgi rok zgubljaš. Ampak če govorimo o 3-letnem obdobju, to ni dolgi rok, to je srednji rok. Za mene je že kar precej dolgi rok. Ampak ja, v hitro rastočem in hitro spremenjajočem okolju, bom rekel, ne, je pa res, da je treba portfelj prilagajati, ne. Se pravi, tisto, kar bomo zdaj rekla, pa tisto, kar je dejansko tukaj v tvojem prvem vprašanju, ne, se pravi, kaj bo čez 3 leta, ne, je zelo, zelo težko napovedati, zato ker se zadeve tako hitro spreminjajo, da je mogoče včasih za 6 mesecev naprej zelo težko povedati. Tada, če naprimer izhajam iz sebe, naprimer jaz vedno pogledam ob koncu leta, kakšni so trendi, se pravi, kaj je delal v zadnjem letu dobro in kaj je naprimer za naprej za pričakovano, da bo delal dobro. Zaradi 3-letno obdobje je res precej dolgo, tako da naprimer pogledam trende
In če naprimer zdaj pogledamo trende, kakšni so na trgu, ne, trenutno vemo, da pač dobro delajo, bom rekel, tak 2 ali pa 3 sektorje res ekstremno dobro delajo, potem vsi ostali pa nekako res zaostajajo. Ne. Zdaj, če bi mogel pač zbirati, naprimer, ne, bi pač izpostavil mogoče ameriške tehnološke delnice, potem bi mogoče izpostavil surovine, kot zlato, srebro, ki sta v zadnjih 6 mesecih res precej dobro delala. Potem tudi ne moramo mimo tega, da dejansko, da so kriptovalute v zadnjem letu spet, bom rekel, outperformale ostale delnice, ne. In potem imamo tudi prehrano, ki je pač dejansko s tem, ko pač mi tudi občutimo na svojih denarnicah, tudi naprimer ETF-i na prehrano v zadnjih letih precej pridobivajo. Ne? In to so pač neki, bom rekel, globalni trendi, ki se pač proti njim ne gremo zdaj bojevati, ampak pač može biti s trendom, bom rekel, nekot povezan. Ne bi se zaradi postavilo kontra trgu. Ne? Tako da pač, naprimer, če iz tega izhajam, trenutno je še vedno dobro biti v teh, bom rekel, sektorjih. Seveda bo prišlo do padca, seveda bo prišlo do spremembe gibanja in takrat je pač treba biti pripravljen. Ampak trenutno bi ti 4 sektorji še vedno bili, bom rekel, en večji del portfelja v mojem, bom rekel, naložbenih razredih. Zraven bi pa priključil še mogoče kakšne take, ki jih pač jaz mogoče vidim, kot da so malo zapostavljeni. Bili so zapostavljeni, ampak vemo, da dolgoročno nek, bom rekel, negativni trend res ne more trajati, zato ker se pač slejko prej najdejo kupci, slejko prej pride do nekih valuacij, ki so začejo biti atraktivne in teh sektorov ne gre zanemarjati ali pa regij, bom rekel. Ne. In naprimer tukaj sta pa 2, ki sem jih lociral, bom rekel, v zadnjih 2 mesecih in bom mogoče deval poudarek v naslednjih mesecih še bolj, je pa naprimer regionalno, bom zdaj povedal, pa bom rekel bolj na državni ravni, ne, je pa Kitajska, pa Norveška. Norveška, naprimer, če se prvo dotaknem, ker bom pač tudi zdaj malo več od nje povedal, Norveška je izredno zanimiva, zato ker pač bomo morali vedeti, da to gre za izredno bogato državo, ima svojo valuto, zelo močno energetsko državo, gre za to, da ima svoj ta plinski in naftni sektor precej močen. Vemo, kaj se dogaja z, bom rekel, energetiko v zadnjih letih. In Norveška je postala tle dejansko glavni dobavitelj plina pa nafte Evropi. Torej, tukaj so popolnoma skoraj nadomestili te ruske vire. Torej, njihov vpliv v Evropi se bo še vedno, bom rekel, povečeval, kar pomeni, da bojo imeli izmeren, bom rekel, dotok denarja za strani Evrope. In tukaj vidim predvsem, bom rekel, veliko povezanost in bi stavil naprimer na en tak trg, da bo dejansko outperformal Evropa, naprimer. Ne. Ta druga zadeva pa je, naprimer, mi je pa zelo postala všeč Kitajska. Kitajska mora vedeti, da je bila v zadnjih letih enormno, bom rekel, podcenjena in ta trend negativni traja že 3-4 leta, ampak je zdaj, bom rekel, v zadnjem mesecu res dosegel tisti dvojni dno. Jaz predvsej gledam to tehnično tudi sliko, poleg fundamentalne. Ta dvojni dno, dejansko se je trg, bom rekel, odbil. Dosegel, presegel, ta negativni, bom rekel, trend in se začel lepo povzdigovati, kar priča na tem, da tudi, naprimer, njihov glavni ta ETF Big Cap je dobil približno 20% v zadnjem mesecu. Da denar se vrača tja. Poleg tega, da je država precej stvari naredila, da bi, bom rekel, privabila domače vlagatelje ali pa jih prisilila domače vlagatelje, da investirajo denar na domače trge. Teda je to, bom rekel, nek pozitivni moment in tudi tam, naprimer, trend se obrača v neko pozitivno smer. Teda, če bi jaz mogel pač pri sebi zdaj portfelj postavljati, naprimer, bi, bom rekel, postavil na take sektore, ki se začnejo neki trendi oblikovati, ker pač vedno izhajam iz tega, da nekje prej preden trg ugotovi, ker pač tukaj lahko dosežeš večje donose. Se pravi, 3-letno obdobje je zate dolgoročno obdobje, če sem te prav razumela, čeprav v neki teoriji je 5+ dolgoročno, to ne bi se smatralo kot neko srednjeročno. Potem si izpostavil 4 razrede, če sem te prav razumela. IT sektor ti je še vedno privlačen, se pravi, ta trend se je začel oblikovati že pred časom, in se očitno nadaljuje. Omenil si prehrambeno industrijo, se pravi, tukaj govorimo o konkretnih delnicah, investicije na delniški trg, ne? Pa si omenil zlato si omenil, da ti je interesantno. Zlato, srebro, tako? In srebro. Kot četrto si pa izpostavil, zdaj sem malo pozabila. Pravi, imamo kripto, imamo IT US, kripto. Imamo gold silver, imamo Norveško, Kitajsko, pa imamo prehrano. To je 6
naložb, naprimer, ki jih lahko dostopaš prek njih, ali bom rekel prek kakšnih skladov, ETF-ov, ali pa bom rekel, direktno kripto, ali pa najlažje pač da kar ETF-e kupiš in pač malo pozabiš na njih. Ne. Sploh, kadar vstopam na take, bom rekel, delniške, bom rekel, kot nek Kitajsko ali pa Norveške, naprimer, se zelo nerad izpostavljam dotičnim naložbam, zato je pač tiste pač še dodatni trud, ki ga moraš pač vložiti, da lociraš pravo delnico, tako da bi pač kar, bom rekel, kar globalno, bom rekel, kar nek ETF. Se pravi, sama struktura portfelja znotraj teh 6 razredov bi bila pa kaj, enakomerna porazdelitev? Je trenutno tak, ne, se pravi, ker smo še vedno v trendu, ne, in ker dejansko vemo, da je letos še ta predsedniške volitve, pa da trendi dejansko dobro kažejo, da se delnice še vedno dobro držijo, ne. Trenutno pač je večja utež na bom rekel, na US Technology, naprimer, pa na kripto, naprimer. Potem bi pa dodajal, naprimer, še z manjšimi deleži zlato, srebro, ker pač je res precej naredilo, ne, za takšne dve surovine letošnje leto precej eksplozivno, ne. Teda tukaj je mogoče zapričakovati malo kakšen večji popravek, ampak bom rekel, na rok 2-3 let se mi zdi pa smiselno zadeva. Potem pa te Kitajska pa Norveška, ki sta šele v nekem začetnem trendu, ne, z manjšimi vložki, in če se naprimer trend potrdi za nek pozitiven, se pač dodaja iz bolj agresivnih, naprimer delniških, ki smo jih prej našteli, pa iz kripta, ki tudi bo dosegel sigurno kako večjo korekcijo, ker smo zdaj že dejansko 1 leto v nekem pozitivnem trendu in bo pač prišlo do nekega večjega upada in vsi vemo, da na kriptotrgu te upadi so tudi po 50%. Ne. Zdaj si večkrat izpostavil pretekle donose. Za pretekle donose vemo, da niso garancije, da se bodo tudi nadaljevali v prihodnosti. Imamo 15 bikovskega trenda, verjetnost, da bo prišlo do neke korekcije v prihajajočih 2 do 3 letih je pač precej velika, ne? Res je, jaz bi to, bom rekel, kar na nek naslov dal dejansko, da se ljudje počasi začnejo zavedati, ne, da smo res v dolgem pozitivnem trendu in dlje ko traja, večji je polopad. To je pač statistika pravi na to, tako da izmed teh, bom rekel, tvojega, bom rekel, sume 100,000 evrov za naložbe, more biti pripravljeni 10, 15, mogoče celo 20% trenutno za nakupe po korekcijah. Ne. Se pravi, nek free float more biti pripravljen, da se gre pač v te naložbe, zato ker pač nočeš biti ujet z celo vrečo denarja v naložbah, ko pride pač do korekcije. In ta free float bi imel kje? Ker tudi ta free float mora nekaj ustvariti, ne? Obstaja kar nekaj opcij trenutno. Evo, tisti free float bi pa dal v te tvoje, bom rekel, zmagovite odgovore. V zmagovite odgovore, tele, obveznice, nepremičnine, plemenite kovine. Jaz mislim, če že je pol neke kratkoročne res menice, naprimer, ne, s tem, da pač probleme, ker pač teh menic ne moreš skofati za glih za 5,000 evrov, ne. Ja, in pa se pojavi zdaj, kam s tem denarjem, ne, imaš sicer neki money funde, ne, ki si jih pač načeloma sicer sem se vedno izogibal, ampak treba je prevetriti, bom rekel, nekih 6-7 mesecev, da se trg malo skeletriziral, kaj bo proti koncu leta. Vsi smo govorili o tem, bom rekel, pač bombastičnem nekem koncu leta ameriških volitev in vseh pričakovanj, da se bo letos kar precej stvari postavili na noge in bomo dobili neke odgovore, ampak se pravi, nekako bo treba počakati 6-7 mesecev še z nekim denarjem, deležem denarja, da vidimo, kaj se bo zgodilo in da se pač pa gre v naložbe. Ja. Mogoče ideja. Neobanke ponujajo na neinvestirane sredstva po par procentov, 3-4%. Ja, res je. Tudi to je opcija. Lahko pa tudi vežeš bančni depozit, ker smo tudi imeli odgovor, 11% ljudi je glasovala za bančni depozit. Kratkoročen, mogoče dobiš kakšne par procentov na to, pri kakšni tuji banki, pri slovenski dvomim, da boš dobil. Ja, dobiš tudi, naprimer, pri teh večjih, bom rekel, kriptomenjalnice ponujajo na evre pa dolare, kar precej visoke obresti po 5-6%, naprimer. Teda vse najde, bom rekel, nekaj, ampak ne bo to neko varno naložbeno, vseeno. Gre za to, da se treba zavedati, da to za drugi sekundarni val kupovanja, ne, pa da pač res ne bo to konzervativno naloženi, zgolj za namenom to, da se povečuje prvi delež naložb. Samo še to, kar se zdaj kriptomenjalnice omenil, da ti dajo kar precej visoke obresti na evro, se pravi, to pomeni, da moraš stejkati. Ja. To pa prinaša dodatna tveganja in to precej večja. Tudi res. Ok, Vela, super, ok, odlično, najlepša hvala za
tvoj komentar, kam bi z 100 000 za obdobje 3 let. Pa seveda, da je disclaimer od spodaj, ne, se pravi, not investment advice. To ni finančni nasvet, to je disclaimer pri vseh. Tako, zamenjeno. Hvala, Marja. Tako, to je mnenje Tilna Šarlaha. Upam, da vam je bilo zanimivo. Bilo je predvsem drugačno mnenje od Blaža Hribarja in ravno to je tisto, kar iščemo tudi s temi krajšimi epizodami. Želimo nekako prikazati raznovrstnost, različnost in drugačnost. Ne? Tako da v naslednji epizodi sledi tudi en zanimiv sogovornik, ki ga na Money House še nismo gostili, vendar v prihodnjih mesecih ali pa mogoče malo več, glede na to, da je zdaj, mislim, da je dobil otroka, tako da mu seveda čestitam za dojenčka in mu želim veliko prespanih noči. No, tokrat bo z nami Luka Gubo, ki pa je izvršni direktor borzno-posredniške hiše Equito. Gostili pa smo njegovega sodelavca Branka Železnika v epizodi, ko smo se pogovarjali oziroma obujali spomine na prvo borzno televizijsko oddajo, ki se je predvajala na TV Paprika. Takrat smo malce pokukali, kaj se je takrat dogajalo, kako so v bistvu mediji poročali o naložbah, o sestavi portfeljev. Tudi danes vidimo, da nekateri mediji to prakticirajo. Zelo priporočam, da prisluhnete, ker zgodba je imela pa bolj tak žalosten konc oziroma klaveren konc. Nekatere delnice iz tistega balkanskega portfelja so končale globoko v minusu in se še do danes niso pobrale. Toliko zdaj z moje strani. Jutri torej Luka Gubo. Verjamem, da vam bo zelo zanimiv, tako da poslušajte Money House, ne bo vam žal. Jutri smo potem ponovno z vami.